Mišek tip pa je ves vznemirjen in želi v zgodbi izvedeti še več. In kaj se je zgodilo potem? Kam je šel hudobni maček? Bil je prav zoprn mačkon. Spi zdaj, tip, pozno je že. Mama ga poljubi za lahko noč in ga pusti samega. Mišek tip pa ni zaspan in kmalu z medvedkom vstaneta iz postelje. Pridi, dedi, poiščiva mamico. Starši so že v postelji, očka spi, ker se mora zjutraj zgodaj zbuditi, mamica pa pred spanjem prebira novo poglavje svojega romana. Mamica, žejen sem, lahko dobim nekaj za piti, tudi dedi je žejen. Mišek tip popije celo stekleničko toplega mleka in se vrne v posteljo. Uf, v postelji je tako dolgočasno, nič zanimivega se ne dogaja. Vzdihuje in gleda v strop. Ni pomoči, spanca danes ni od nikoder. Mišek tip se vrne k mamici, ki je že ugasnila luč. Mamica, nisem zaspan, povej mi še eno pravljico. Pst, govori potihoma tip, da ne boš zbudil očka, mu reče mamica. Ampak očka trdno spi in rahlo smrči, medtem pa se tresejo njegovi dolgi brki. Mamica, nočem nazaj v posteljo. Zakaj je sploh koristno spati, saj s tem samo zapravljamo čas? Mamica zazeha, vstane iz postelje, vzame v naročje miška tipa in ga nese k oknu. Poglej, tip, noč je, zunaj je tama in vse spi, tudi sonce, rože, gozdne živalce. Noč imamo prav zato, da se odpočijemo in se naslednji dan zbudimo sveži in zadovoljni. Mišek tip končno zaspi in sanja. Sanja, da se svojim medvedkom skače po ogromni rezini, sira v sobi, polni igrač in poslastic. Sanje so dolge in lepe, ter trajajo vse do jutra. Dan je že in sonce je poslalo žarek svetlobe skozi okno na tipovo posteljico. Dobro jutro, dedi. Mišek tip se je zbudil zelo dobre volje. Odpočil si je in nabral novih moči. Hitro vstanimo, čas je, da se odpravimo v vrtec. Prijateljem moram povedati o svojih nocojšnjih neverjetnih sanjah. The end. Platnice teh knjig so ful mehke in to mi je bilo zelo všeč kot otroku. Ta knjiga je bila izdana leta 2008. Odločila sem se, da bom še prebrala eno knjigo od Mišek tipa, in sicer Mišek tip pripovedci in dedku. Nocoj je tipov očka zares srečen. Prišel je iz službe in v rokah držal pisan listek. Presenečen je rekel Miškovi mamici, pravkar sem kupil letalske vozovnice za čudovito potovanje. Tam slej. Kakšno čudovito mož je Miškov oče. Husband material. Mamica in očka se pripravljata na potovanje in z zanimanjem bereta turistične vodnike. Mišek tip pa pripravlja svoj mali kovček. Vanj
sem mamica odpotovala sama, ti pa boš nekaj dni pri babici in dedku. Ali greste na romantično potovanje? I love it. Oh my god, ko sem lahko bi mu prej povedala, da že ful kovček spakirati, pa tu lek pripravljen sam. Nočem ostati pri babici in dedku, sakuja mali mišek. S vama hočem, tako zelo si želim leteti z letalom. Vse bo zabavno, boš videl, ga mamica skuša pomiriti, medtem ko pripravlja prtljago. Tip, zdaj si že velik mišek, nekaj dni se boš že znašel brez naju. Prispeli so na deželo k tipovim starim staršem. Poglej, poglej, najljubši vnuk. Tip se obupan oklene maminega krila. Mamica, očka, ne odhajajte brez mene, vzemite me s seboj. Kaj nazad. Sta direkt pa babica tak vesela, da je prišel. Mamica in očka sta odšla, tip se joka in babica ga nežno privija k sebi. Hočem mamico in očka. Kljub vsemu pa je prav lepo v babičinem objemu in kakšen omamen vonj prihaja iz njene kuhinje. Poglej, posebno kosilo za našega posebnega miška. Babica je na mizo postavila same tipove najljubše jedi. Najboljši sir z luknjami, kos parmezana odrezan v obliki majhne miške in sirovo pito, zaradi katere so se še tedi odcedile sline. Po večerji dedek v roke vzame veliko knjigo pravljic, tip mu zleze v naročje in skupaj si ogledujeta barvne ilustracije. Nekoč v davnih časih začne dedek na glas brati malemu mišku. Čas je za spanje in tip se spet spomni na mamo, kako jo pogreša. Le kdaj se vrne mamica? Babica prižge nočno svetilko in ga nežno boža, medtem ko mu poje uspavanko. Lahko noč, tip, z dedkom sva zelo srečna, da si tukaj z nama. Mišek se že pogreza v sanje. Oh my god. Ebet, da se što ni zgodilo, da nekdo joka med ASMR videi. Moja babica je ful, nama s bratom pravila pravljice, ko smo tam prespala. Jutro je, sonce še ni prav vzšlo, tip pa že navdušeno tudi v sobo starih staršev. Zbudi se, dedek, zbudi se, babica, Petelin je že zakikirikal, bodimo v kokošnjak pogledat, če so se že zvalili piščančki, pohitita. Poglej, babica, kako vozim traktor. Tip se še nikoli ni počutil tako srečnega v dedkovem objemu. Kako je lepo na deželi. Babica se smeji in oddaleč maha. Moja babica in dedek sta tudi imela kokoši. Zdaj sem pa res odrasel, reče mišek babici in dedku. V 3 dneh sem se naučil toliko zanimivih in novih stvari. Kdo ve, ali me bosta mamica in očka spoznala.